Na občini in prej tudi že v krajevni skupnosti so si že dolgo prizadevali obnoviti enega zadnjih lesenih mostov v zgornjem toku reke Krke, ki je propadal, dokončno pa so ga uničile poplave leta 2010. To je bil seveda naš zadnji povod in pa ne nazadnje zahteva tudi do države, da nam pomaga pri seveda takih elementarnih nesrečah in od takrat naprej smo resno pristopili k projektu. Lansko jesen je občina z izvajalcem podpisala pogodbo o gradnji novega mostu, ki je dolg okoli 52 metrov, ima 3,5 metre vozne površine, njegova nosilnost pa znaša 10 ton. Čeprav je narasla Krka oteževala delo, so zaključili v dogovorjenem roku. Zadnja poplava je bila še najtežja, ker se je bil rok približeval. Poplava je bila največja, nivo Krke se je dvignil, tudi z ribiče je bilo problem, ker se ne sme delati v teh časih, tako da so šli nam tudi ribiči na roko. S podobo novega mostu, ki je skupaj z dokumentacijo stal okrog 500 tisoč evrov, od tega je polovico prispevala država, so zadovoljni številni tamkajšnji krajani. Je lep put izgrajen, da gremo lahko v trgovino in da se pelamo čez ta most in da se vse, tudi za suho krajino in za vse ne. Prav lepo je tukaj se zritalo, je bilo potrebno, da se to zritalo za večje okoliščine, za Žužemberk, mislim pa za vasi okolišče. To je zelo, zelo enkratno. Od leta 2011 je to že tretji na novo zgrajeni most v občini.